Še enkrat lepo pozdravljenje tem davnem delu okroglih mis v Hiši arhitekture Maribor. Naj upozorim, da je današnji dogodek, pravzaprav 24. dogodek od začetka delovanja Hiše arhitekture Maribor ali organizaciji Hiše arhitekture Maribor ali v soorganizaciji in je že 17. dogodek v teh prostorih, prav tematičnih prostorih Hiše arhitekture Maribor. Tema te druge okrogle mize je posvečena razstavi Arhitektura je, 5 let slovenske arhitekture, ki je še, oziroma že en mesec in še vedno razstavljena v razstavišču Razum, tam je predstavljenih 40 projektov, dokončanih med leta 2008 in 2012. Zdaj, na tej okrogli mizi bi se radi pač pogovorili, kaj arhitektura je, mogoče tudi kdaj arhitektura je in kaj morda arhitektura bo. Neko tako perspektivo, mogoče za naslednjo 5 let. Zdaj pozdravil sogovorce, sogovornike na tej okrogli mizi, glavne govornike. Dva sta pravzaprav avtorja, pa kuratorja razstave, bili so 4, tako navedeni. Miha Dešman, urednik, dovoletni urednik arhitektovega biltena in Uroš Lobnik, ki je seveda tudi predstojnik našega oddelka za arhitekturo na fakulteti za gradbeno inženirstvo v Mariboru. Poleg njiju sta še arhitekta profesor Peter Gabrielčič, dekan fakultete za arhitekturo iz Ljubljane in pa Nandi Kortnik, arhitekt in predavatelj na našem oddelku za arhitekturo. Vabljena je tudi Maruša Zorec, ki se je previčila. Mogoče, če naredim tak okvir, v uvodniku k razstavi Kristina Dešman, ki je še ena od kurator poleg Andreja Hrauskega, navaja, da so bili kriteriji za izbor teh 40 arhitektur, doprinos k splošni kulturi prostora, trajnostnost oblikovanja, celovita izpeljava arhitekturnih zamisli, pristop k zastavljenemu problemu, referenčnost, racionalnost in konceptualna zasnova. In zdaj teh 40 projektov je razdeljenih na 7 skupin, ki se glasijo, ki nekako izpostavljajo nek dvogovor, dialog. Imenujejo se prenova dialog, vas regionalno, narava racionalno, mesto urbano, javni prostor infrastruktura, šport spektakel in pa še ena kategorija tujina, 7. kategorija. Meni se je zelo zanimivo tudi izpostaviti razliko do prejšnjega pregleda slovenske arhitekture iz let 2004 do 2006, ki sta ga pripravila ravno tako sodelujoča na današnji okrogli mizi, Miha Dešman in Uroš Lobnik, kjer pa so bile kategorije nekoliko drugačne. Tam so bile kategorije, razvrstitev je bilo na 8 skupin, projektov je bilo 43, se pravi 3 je več kot tokrat, pravi neka podobna številka. In teh 8 skupin se je imenovalo prenova iskanje kontinuitete, ta je zelo podobna kot letošnja. Potem pa so bile neke tipološke, luksuzne vile, individualne hiše, mestne večnamenske stavbe in še kategorije, ki se tičejo odnosa do investitorja, gradnja, kot so bili gradnja z javnim naročnikom, subvencionirana in tržna gradnja stanovanj, pa še 2 kategoriji, urbani prostori, infrastrukturni objekti ter arhitektura tržne forme. In jaz bi vzeti prvo vprašanje za Miha, da se zdi letos bolj izpostavljen pri tej klasifikaciji fizični kontekst, medtem, kaj bi mogoče pred 5 leti ključ za to klasifikacijo, tipologija in odnos do naročnika. Kje se je pravzaprav v teh 5 letih zgodil premik, kaj zahteva to drugačno klasifikacijo? Ja, ne da bi se zgodil tako velik premik v sami, kako bi rekel, teoretski
obravnavi arhitekture, ampak zgodil se je pravzaprav premik v teh intencah, kaj smo mi hoteli s to razstavo narediti in kaj smo hoteli s to razstavo povedati. Predvsem smo hoteli spodbuditi razmišljanje o tem, kakšna je konceptualna podstat v arhitekturi. Kaj je tisto, kar neko arhitekturo naredi pravzaprav zanimivo za stališča njene konceptualne posebnosti, inovativnosti, novosti, različnosti od že do sedaj narejenih. Absolutno nismo hoteli, to je bil pravzaprav pogovor med nami kuratorji nekako, ki se je malo spontano dogajal najprej, ko smo prijavili to razstavo in potem tudi še med samim pripravljanjem in med, recimo temu, izbiranjem, da smo iskali pravzaprav neki, kar smo mal mislili, da pri nas, pa ne samo v arhitekturi na splošno, ampak tudi v obravnavi, v kritiki, v prezentiranju arhitekture manjka, da se pravzaprav išče pri arhitekturi, kakšen je njen konceptualni doprinos k, recimo, enemu splošnemu korpusu slovenske arhitekture. Tako kot je bilo prej rečen, ko je nastala Nandetova tista hiša v Grižah in je imela največ klikov, ne, je bila ona en velik konceptualni premik, nek hud novom, potem, ko so se pa recimo v zadnjih 3 letih ali pa 5 letih nastali 15 hiš, ki so direktno izhajajo iz družine te Nandetove hiše, arhetipske forme, enodružinske hišice, ne? Pa ta stvar konceptualno ni več tako zelo zanimiva in v bistvu nas to ni potem več, smo rekli, kaj na nek način pokazati, kaj je tisto, kar kaže neki novega. Po drugi strani smo pa hoteli tudi izpostaviti, kaj je to, kar na nek način kaže v prihodnost, in tudi kaj je to, kar pokriva tist, kar naši arhitekturi manjka. Jaz bi zdaj takoj zaključil zato, da ne bojo predolgi intervencije, ker veste, da bi lahko eno uro govoril na tvoj vprašanje. Dve temeljni razlike sta, ne, med arhitektom in Peltenom, nič 4, nič 6, med tem pregledom in med 5 let slovenske arhitekture. Takraten namen je bil, bom rekel, to, kar je Miha že povedal, spostaviti eno ustrezno očišče za pogled na sodobno slovensko arhitekturo, vendar brez razstave. V tem primeru ta projekt je pa njegovo bistvo razstava, ki je bila delana oziroma ki je dobila svoj zgon v ideji, da v okviru Evropske prestolnice kulture predstavimo presek sodobne slovenske arhitekture že v nekem vedenju, da v programu Evropske prestolnice kulture arhitektura ne zazema svojega, ne, specifičnega področja, kar je, bom rekel, za tiste, ki smo bili malo bolj v to vpleteni, predstavljalo eno veliko presenečenje in znova je ta razstava v nekem smislu subverzija, ne, da se predstavi arhitektura. In zdaj, ker smo se tega zavedali, smo morali narediti pregled neko sodobne slovenske arhitekture tako, da smo računali tudi na to, da bo ta razstava potovala po svetu. Njen namen ni samo predstaviti slovenski javnosti pregled zadnjih 5 let, smo malo bolj ambiciozni in arhitektov Bilten v tem primeru služi kot katalog te potujoče predstave. Vendarle, kljub temu, da se išče neke nove konceptualne premike, je zelo zanimivo, da je tako v uvodnikih tiste predstave oziroma predstavitve 2004-2006 kot te zdajšnje 5 let slovenske arhitekture, aktualna slovenska arhitektura predstavljena v 2 glavnih linijah. Ena je tista, ki je navezana na neko kontinuiteto. Miha pravi, da misli globalno, deluje lokalno.
ki je nekak formula poznega modernizma, neomodernizma, ki vključuje verjetno predvsem neke odzvene organskega modernizma, strukturalizma, brutalizma, novega formalizma, ekspresionizma, high-teka, minimalizma, kritičnega regionalizma, s tem, da, se ta linija ne, kontinuitete zdaj v tem novejšem pregledu, ne, tako teoretsko nadgrajuje z transmodernizmom, ki kombinira tradicijo in sodobnost, modernost in metamodernizmom. In druga linija pa je tista, ki je bolj globalna in ni toliko navezana na, na domačo kontinuiteto. Ta je bila v prejšnjem pregledu označena kot neka taka lokalna pozicija, danes se jo označuje kot tisto, ki producira brand arhitekturo, ikonično arhitekturo, celo lahko ali arhitekturo ali pa lahki urbanizem. Kako bi pravzaprav lahko zdaj razumeli to delitev, ali prihaja vendarle zdaj v tem obdobju do spajanja teh dveh smeri, ne, kot je mogoče nakazano, ali sta še vedno tako izrazito ločeni, mogoče celo generacijsko ločeni? Uroš, mogoče, če bi. Ko smo koncipirali, ne, celotno bojko razstavo, vsebino te številke, smo daleč največ časa porabili ravno pri debatah, kaj pomeni ta, oziroma kakšno globo ima ta, rekel, to, kar se samo opazal, neka dvojna struja dveh generacij, oziroma dve generacije, ki na nekem smislu v slovenskem prostoru formirata dva različna konteksta sodobne arhitekture. In jaz sam mislim, da tu ni nič narobe in zaradi tega nismo želeli ločevati teh dveh struj. Ne, danes zato tudi mogoče tu znotraj deluje konfuzno, ker to ni razločeno, ampak mi smo se ravno za konceptom razstave zavestno odmaknili od tega ločevanja. Mislim, da je čas za to. Zdaj Miha komentira, da je slovenska, sodobna slovenska arhitektura sicer navzven, ko se izgleda briljantno, ampak da kljub temu, da dobro zgleda, da je navnotr vse slabšem stanju. In se sprašuje, kaj bi potrebovala sodobna nova slovenska arhitektura in to naj bi lahko videli šele potem, ko je ne, zdajšnje stanje za to razstavo postavljeno. Profesor Gabrijevičič, a bi lahko na podlagi te nekih ugotovitev, ki so prikazane z razstavljenimi primeri na razstavi, lahko nakazali neko smernico, kaj bi potrebovala slovenska arhitektura, verjetno tudi v nekem pedagoškem procesu, ali v vzgajanju novih arhitektov, je to verjetno kar ključno za neko usmeritev fakultete pravzaprav ali pa nekega izobraževalnega procesa, kaj je tisto, kar bi potrebovala slovenska arhitektura v naslednji generaciji? No, bom poskušal malo razmišljati. Slovenska arhitektura, ne, ta povojna, je zrasla v bistvu iz Ljubljanske šole za arhitekturo, ki jo lahko označimo skozi predvsem Ravnikarjevo delovanje kot nek, rečemo, regionalni modernizem. Ne. Se pravi, nekaj, kar poskuša izhajati iz rekel, mogoče ene tradicije, kot jo je razumel Corbusier, ne, pa potem ene tradicije, kot jo je razumel Prečnik, ne, in potem Ravnikar poskuša nekako pomiriti oba dva vidika. In je nastala neka arhitektura, ki šele zdaj mogoče postaja tudi mečkano bolj zanimiva tudi za eno občinstvo izven Slovenije. Ker če bi gledal pred 30 leti nekje od zunaj eno produkcijo ene zagrebške šole,
ki se šla čisti modernizem, ne? Tašno izčiščen, ne, konceptualno. Pa te slovenske produkte, to ne bi bilo zanimivo, zato ker bi rekel, aha, tisto je nekako modno se odslikava pravovernost modernizma, ne? To so pa neke izdelki, ki so mečeno, bi rekel, čudni, če drzga ne. Ne? Zdaj, po te, bi rekel, Ravnikarjevi epohi in teh njegovih ožjih sodelavcev, ne, ki so pač sproducirali to, kar so sproducirali, kar po mojem zdaj postavi sploh interesantno, ker se vidi, da tisto, bi rekel, epigonstvo, ne, pravovirno epigonstvo nikoga več ne zanima. Ne. Mi smo toliko ponosni tudi na slovenskem impresionistem, ampak če ti kažeš v Parizu na razstavi, nekako zgubila svojo težo. Ne. Tako tudi Ravnikar postaja zdaj zanimiv skozi ta odmik od tega izvornega, ne, ki je res unikatno, ki je začetek vsega. Ne. No, potem se za Ravnikarjem zgodi ta postmoderna, ne, ta bi rekel, ekskurs v nekaj, kar se je skazalo, da je stranska pot, to je bil en velik pretres za slovensko arhitekturo, skazalo je celo, da je nekako konc, ne? Če se spomnim člankov, ki so potem kasneje nastajali, potem je bil tam ena ekskurzija v dekonstruktivizm, tako dalje, tam se je skozi nekaj iskalo, ne? Zelo modno se je obješalo na trende in pa na tiste izvorne arhitekture, ki so še vedno mogoče fajn, ne? Neske postmoderne prve pa dekonstruktivistične so pač ikonske, ne? Ampak nikoli se pri teh arhitekturah, mogoče najboljše pri Vojtku Ravnikarju, pri Sežani, se ni šlo globje od podobe, ne? Ti si enostavno nek know-how prevzel, pa si ga presikal, pa si ga oblačil v neke forme, ne? In to je bilo čist neproduktivno, ne? Se pravi, takrat ni nastalo praktično skoraj nič novega. Vremski Britov je fajn, kot en tašen, pa mogoče Sežanska, potem pa po Sežani skoraj nič. Ko želijo peglezi. Ampak ti si že meče na meji, ne? Ne? Ampak Britov je gotovo po mojem takole, no? En tak najbolj iskreno razumevanje postmoderne v iskanju temeljnih njenih izhodišč, razumevanju teh izhodišč potem nekaj narediti, ne, na svoj način. Se pravi, ta svoj način, ki ga je tako Ravnikar poudarjal, ne, ki je bil vlasten tudi Plečniku, ne, ta svoj način preoblikovanja nečesa, kar ti razumeš izvorno, ampak preoblikuješ v regionalnem kontekstu, to se je v obdobju postmoderne izgubljala. Ne. In danes se mi, in potem vsa ta navlaka, ki je nastala potem na tem temelju, ne, ki se nam vleče za 20 let, se je začela čistiti pravzaprav s tistim, ko se je slovenska arhitektura malo začela naslanjati na tist, kar je Frampton govoril, nek kritični regionalizem, pa, ampak ne kot, zopet kot forma, ampak kot povračene nazaj k temeljem arhitekturnega ustvarjanja, no to pomeni, da arhitektura je vendar v bistvu neko pametno početje, ki mora razumeti to, kar počne, mora razumeti problem in mora tudi vedeti, kaj hoče. In so začele počasno stajati ene drobne arhitekture, ki so kazali to pot. In se mi zdi ravno pričujoča razstava, je nakazuje, ne, da se ta pot primla. Predvsem je pa ta trenutek zvezan z enim velikim premikom v načinu arhitekturne produkcije, če je bila včasih zvezdniška, se pravi, da ti si imel skoraj renesančno izobraženega arhitekta, ki je vedel vse, ne? Da bi rekli, je vedel vse, pa nič več. Ne? Veš? In se je vedelo, da je to avtorsko delo, za ostalo niti nisi vedel, ali so neki sodelavci, ne, pa tudi verjetno niti niso imeli toliko možnosti prigovora, ne, besede. Ne. Se danes začenja ta arhitektura, ne samo v Sloveniji, jasno, je to odmev tudi sveta, se ustvarja
res, v resnici v, v neki družini, v nekem, ne, v skupina. Jaz imam priložnost gledati to ustvarjanje pri najmlajših, pri študentih, ne, ki delajo tudi nekaj natečaje in tako dalje, in poskušam ugotoviti, kako to pravzaprav to nastane, ker je zelo bistveno namreč za nas pedagoge predvsem videti ta premik, ker je to tudi premik v celi observaciji nekega tašnega procesa, v ocenovanju, ne, tega, kaj pravzaprav, kaj ta, kdo to počne. In tu se jaz spomnim ene raziskave, ameriške raziskovalke, ki je raziskovala en fenomen enih malih, skoraj kot enih ameb, ki živijo v travi, in ko pade dež, se one zberejo v eno tako zdrizasto gomoto kot eno gobo, ne, na drevesnih debrih, in ko posije sonce, se razidejo. In ona je iskala, kaj je ta vzgib, kdo je lider tega, a je kdo zdaj, ki je lider. Nagotovila, da ga ni, ampak je neka skupna volja, neka, ne? In ta, ta skupna volja je očitno tisto lepilo, ki je tudi pri teh mladih, jih lepi skupaj in v bistvu, ko jih opazuješ, ne moreš reči, ker ne vejo nič, ne? On posameznik nič ne ve. Ne? Tako, proti tismo Marku Mušiču, ki ve vse, ne? Ali pa Fedi Huširju, ne? Ampak vendarle, rezultati njihovega dela so pa boljši. Se pravi, kako se zdaj on, kako se poigravajo z idejo, kako iščejo informacije, kako se te informacije spontano med njimi pretakajo, bodi si usno, bodi preko interneta, bodi si skozi neke vzgibe, ki nastajajo na mizi ali skozi računalnik, tako dalje, ne? To je nekaj, kar je nov pristop. Ampak ta nov pristop ta pomeni tudi večjo kritičnost, ki, če je bil arhitekt tist, ki je včasih vzel neko risalo, pa je naredil potezo, pa je rekel, tole je zdaj moj koncept in ga je teral do konca, ne? Je zdaj koncept, ki nastaja na ta način dost bolj kompleksen. Ne? On je lahko na koncu ti samo linija, ampak v tisti liniji so izkušali že treh, dveh, treh, štirih, petih, ne, sodelujočih v skupini. In to se v teh projektih vidi. Te projekti, kljub vsemu, so zopet nove, zopet znova kontekstualni, to pomeni, da se razume, kje ta objekt stoji, se razume, da on odgovarja na nek širši družben kontekst, se pravi, da trije so že družbeno telo, ne? Se pravi, se že morajo med sabo poenotiti, že morajo narediti ene vrste konsens in tako dalje in tako dalje. Tako da, da je to nazaj, po mojem, nekako prehod k izvoru arhitekture, ko se še ni imenovala arhitektura. Ne? Tisto, kar je bila neka racionalnost nastajanja stavb, ali pa ne vem, če sem, kar smo potem preimenovali arhitektura. Ne vem, če sem čist strinjal s tem. Ne, ne. Namreč, glej. Zdaj, moje osebno stališče je vedno bolj, ne? Da arhitektura, lej, tako bi rekel, greš ti na neko dobro šolo, ali pa greš na Harvard in tako dalje, in vidiš tam neke projekte. Te projekti so tako nagražni, da ga ti ne bi postavil na, našo, na, na steno naše fakultete absolutno nekaj je nagražno. Ampak zakaj je nagražno? Zato, ker še on niti ni, on še ni estetiziran. On je šele na začetku neke prehrambene verige, on je tam, kjer šele slutna nečesa, kar ti misliš, da bo neka nova rešitev. Mi seveda eksportiramo tisto, ko je že na koncu, pa že v reviji, pa ti rečeš, aha, glej, naša ljubljanska šola je pa res perfektna, greš na, na stopnišče, glej, to so sami perfektni izdelki, ampak tašni, ne, da če vzameš eno revijo, rečeš, viš, ta je ste revijo, ne te, ne, bolj ali manj. Mal prilagojeno. O tem govorim, da kljub vsemu danes nastajajo arhitekture nekatere, v nekaterih birojih teh okolij, ki začenjajo znova. Neka črna hiša tam je dol na Gorenjskem, ne? Ona je pogumno dejanje, ona je začela znova. Ona še ni na varnem estetski strani, da reče, a, to je fajn, vse je zelo podobno, gledaj, ne? Ona je začela eno novo zgodbo. In tu se mi zdi, da je nekaj novih zgodb, ne,
ki kaže na to, da, da, so, da, da je ta slovenska arhitektura začenja zopet pošteno, no? Ne več samo modno povzemanje, ampak izvorno, se pravi, iz, iz problema za problem in za, ne nazadnje, za, za ljudi. Ne? Ja, meni, je, meni je to, bom rekel, zanimivo tvoje izvajanje, zato ker, ker je malo nasprotno moje mnenje. Ne? Ja. Gre za to, da je, da smatram, da bo, da bo ta razstava pa ta katalog čez nekaj let lahko ocenjen kot pregled obdobja konjunkture. Ne? Torej obdobja, v katerem arhitekti niso uspeli delati čisto nič drugega, kot producirati hiše. In tudi ta številka je pravzaprav tako, ne, sproducirana. Tukaj so mnenja številnih kritikov, intervjuji arhitektov. Ne? Mi se tukaj nismo postavili na stališče, da sami že, bom rekel, nastavimo fokus, ki bo pogledal to, bom rekel, to eksplozijo arhitekturnih dogajanj. Ne? Nič 4, nič 6 smo imeli težavo najti 40 hiš. Ne? Tukaj smo imeli pa težavo izločiti še 40 hiš. Oziroma izbrati. In v tem je razlika. Če pa je razlika v kvaliteti, pa jaz nisem prepričan. Mogoče tukaj bi se lahko strinjal z Mihom, ki napiše, da, da je slovenska arhitektura še vedno obsedena s formo, ker mogoče nek tak ostanek iz, te postmodernega, iz tega postmodernega odklona in detajlom, mogoče malo bolj specifičen, je tak kontekstualen, mogoče regionalističen. In da ambient in eksperiment vsaj pri večini ne ostaja znotraj nekega običajnega okvira. Mogoče to je vprašanje za tebe, Nande. A je že spoznanje, da ostaja večina arhitekture onkraj eksperimenta in onkraj nekih ambientalnih zasledovanj, ambientalnih vrednosti, nekako neke linije svežega konzervatizma, a ne, ki ga definira Van Thorn, dovolj, da bi že presegel zatečeno stanje? Ta zavez dovolj? Ali kako pravzaprav v teh razmerah sploh prid do eksperimenta? Vemo, da v 70-ih letih je ta veliki eksperimentalist Peter Cook, ne, ki ga lahko gledamo na tak ali drugačen način, izdal tako lep pregled eksperimentalne arhitekture 60-ih let, kjer so bili dejansko socialni eksperimenti, materialni eksperimenti in tipološki eksperimenti arhitekture vseh vrst. Kako zdaj ustvariti nov ambient eksperimentalno arhitekturo od danes? Ja, ne vem zdaj, ali je to specifično našega okolja, ampak meni se zdi, da v bistvu en osnovni pojem, ki manjka v naši arhitekturi, pa to bi se upotrditi kar za 100 let, je neka sproščenost, osnovna sproščenost. Tukaj bi rad malo Petru tudi ogovarjal. Ne. V končni fazi mi smo imeli Plečnika, ki delo drugačne, pa smo imeli Ravnikarja, ki delo drugačne, pa smo imeli postmoderniste, Vodopevca, Ravnikarja, Koželja, ki so delali malo drugačne. In vi imate modernizem, ki je pameten, pa neum, pa postmodernizem, ki je pameten, neum. Ne, in meni se zdi, da mi v Sloveniji nimamo enih osnovnih pojmih razčiščenih, ne? In to čisto teoretičnih. Ali to zopet dediščina ljubljanske šole, pa Plečnikove, ne? Mi nismo učenjaki, smo risali tih bote, pa neče risati, ne? Ravnikar je imel sicer blazno karizmo, ne? Si ga hvalijo, ampak ko sem jaz bral njegove intervjuje, teoretično zelo slabo. Mislim, ne razberem, v čem je pravzaprav vrednost. Zelo veliko bogatih citatov, ki te presunejo, ampak ko začneš prav iskati neko strukturo, jaz jo ne najdem, ne? In se mi zdi, to je ena taka tema, ki moče ni tule prav prostor. In tudi jaz mislim, da neke kontinuitete pri nas ni, ne? Da mi smo zelo modni. Res pa je, da zaradi naše majhnosti pa nesproščenosti se skupaj vedno malo tako drobimo, ne? Mahčamo. Ne? In Plečnik je začel kot nek novi modernist, ne? S isto cerkico, pa se je pa nekaj z njemu zgodilo, nekaj se je premaknulo. Ne? In je prišel v novo državo, ki je dobil možnost, da eksperimentira, ne, pa da je bil on čudak v tistem dobi. Tudi naši modernisti, ne, končni fazi, recimo Ravnikar, ne, zdaj, on je pač to regionalizem povezoval, ampak to ni bil stil, ne, vem, ki je on učence zapustil za sabo, ne. In končni fazi tudi postmodernizem, ki se je pojavil, ne, se jaz spomnim, ne, mi imamo dobre postmoderniste, pa ampak mi še zdaj kregamo, kaj spoh postmodernizem je.
Čim grete vi, imamo recimo eni, ki so bili blazno kritični do postmoderne arhitekture, zraven pa so napisali knjigo Klasični jezik arhitekture. Ne. Imamo zdaj mlajšo generacijo, ki so tu not objavljali, ko piše traktate, ne, kdaj je moderna klasična, pa ni. Ne. To so že osnovne stvari, ki se mi zdi, da pri nas niso razčiščene, ampak da ne bi zdaj tukaj rad neka sednoba. Jaz mislim, da za arhitekte to ni tako pomembno na nek način. Ker tako rekel že Picasso, ne, vsak umetni svoj čas, vsakmu času svojo umetnost. In vsaka generacija, ki se tehnologije spreminjajo, išče svoj teritorij, ne, kot je Peter lepo rekel. Ne. In jaz se točno spomnim, ne, modernizem je bil internacionalni, ne, da bom zdaj predal tukaj, ne, je bil posod isti, ne, in če je stopil, je bil slab modernizem. Ne, in ko je prišel tisto krizo, tisti veliki sistem, ampak to je bil globalni pojav, ne, se je pojavil postmodernizem in to, kar mi zdaj govorimo, ne, kot tekstualnost, posebnost, regionalnost, to je otrok postmodernizma. Še vedno, ne, mi smo še zmeri globoko postmodernizmu. Zdaj, a se to priznamo ali ne, ali kakor to, ne, ampak jaz se spomnim, v čem je bila poanta teh zasukov teoretičnih, ne. Takrat, ko sem jaz prišel v koncu, recimo, ko ste vi bili, ne, je bilo pravzaprav malo dela, ne, čutila se neka kriza, tisti veliki giganti, ki bi ne bili nekje načeti za šolo Ravnikarja, tiste velike soseske, nebutičnike v centru mesta, so bili pravzaprav, so veliko problemov povzročili, ne. In potem so prišle neke ideologije, ne, in začeli so se spet z perspektive risati, ročna, ne, neki akti. In to je nas mlade toliko presunilo, no, toliko pritegnalo, ne. In pravzaprav se mi zdi, da tam se že prvi zasuh zgodil, ne, da se je spet nekako glorificiral poklic arhitekta, ne. A ne, in takrat so se pojavili one band bandi, biroji, ne, 80-ti, 90-ti, ne, in, ampak to je bila, v bistvu, ker je bil čas tak, ne, in smo mi zaslutili. Tudi dela bilo takrat precej manj, zelo malo se je dobilo projektov, ampak kaj se je zgodilo, ne, smo pač kluke risali, pa v mize oblikovali, ne, smo se tja usmerili, kar se po moje zna tudi zdaj zgoditi, ne. Ne, in zdaj, kaj se tiče te naše arhitekture, ne, recimo, zdaj, ko gledam, produkcija je silna, ne, pri nas, ne, in mi smo ponosni, govorimo, da lahko smo konkurenčni, kar mislim, da smo, ne. Ampak zakaj, ne? Ker se mi zdi, da smo imeli nekak srečo, ker se nek sistem prevesil drug sistem in se je neka zmena pojavljala, nek kaos, ne? In danes, ko imamo mi postmoderne hiše, na primer socialno gradno z obešeno fasado, ki jo jaz nisem spel enkrat dati enemu investitorju, ki je hotel imeti nadstandardna stanovanja, ne? Oziroma moja hiša, ki ima v bistvu obešeno fasado, ki je bila značilna za poslovne objekte, pa sem jo uporabil za družinsko hišo, ne? To so vse postmoderne prvine, ne? Zdaj sem stvar avtorja, to uporabil v pozitivnem smislu, v negativnem smislu, a sem odposrečil ali pa ne. Zdaj, kar se tiče pa teh vaših zastav, pa moram biti malo kritičen, se mi zdi, da smo zreli na varni strani, ne, da meni ne upa tvegati, ne, nihče ne tvega, ne, in tudi recimo, ko se delajo selekcije, ko se zbira, ko se delajo ocene, se mi zdi, da zmeri nekje preneseno, malo zmehčano, ne, malo nesproščeno in pol je to pa našo. Ampak, gledajte, vse to je tudi prav, ne, vse konci fazi so taki časi, ne, ne. In zelo zanimiva je debata o nebutičnikih. Ne, Šubi so nebutičnik, ne, ki ga zdaj imamo kot našo ikono, ikonomsko, ne, kult piše ikona, pa tak naprej. Ne. Ravnikar je v bistvu še bolj fosilno nebutičnike, ne, postmoderna je totalno kinala, ne, s vem tam pri Javne Zdrakoželo, boh ne, ki je narisal nebutičnik, ne, nizka struktura, soseljske, pa tak naprej. Ne, ne, pol ta podoba mesta, pa tak naprej. Ne, in zdaj imamo pa tudi zopr neke hiše, ne, in s tim zaliva se mi zdi trg, kak se odziva temu. Ne. Prije kakva stranka v biro, pa reče, je izmela pa moderno hišo, ne. Ja sem rekel, v redu, mislim, kako si to predstavljate, ne, ja ravno streho, ne. Ne, to ravno streha danes je postmoderna, ne, to se moramo zavedati, ne, danes je evolucijsko šlo stvar naprej, ne. Tak da jaz ne vem, se mi zdi, da moče, to pa nisem toliko pameten, da bi znal povedati, ali je ta naša nevednost dobra ali slaba, ne, to bo čas pokazal, ne, in ti katalogi, ne, in to bo rabilo nekaj časa, da se prevede. Tak da, to, ovo. Sam rekel bi to, ne, naša produkcija je zelo predvidljiva, ne. To me malo moti. In še enkrat strajam, da manjka sproščenosti. Ne? To se mi zdi, zato jaz tudi poskušam študente, pravzaprav nam tukaj spodbuja, da bi dobili samo zavest, ne? Da se iščejo. Tako in takih čakajo veliko problemov. Ne? Če se naveže na tole vprašanje tveganja. Sodobna arhitektura je pač označena kot taka heterogena arhitektura, ki pa je Kenneth Frampton v zadnjem poglavju, oziroma tem revidiranem zadnjem poglavju, poglavju te njegove glavne knjige moderne arhitekture, z naslovom Arhitektura dobe globalizacije, nekako razčlenil z neko taksonomijo, da je sodobna arhitektura tista, ki ima različne tokove, kot so topografija, morfologija, trajnostnost,
materialnost, habitat in civilna, civilna oblika, mestna oblika. A se vam zdi kot kuratorjem razstave, da ste kakšno od teh recimo znanih smeri sodobne arhitekture izpustili ali mogoče nadgradili, ali mogoče kakšna sploh ne ustreza temu našemu kontekstu in zato ni, ni recimo relevantno? Zdaj, če to name leti to vprašanje, jaz se s Fremtonom zelo strinjam v večini njegovih stališč in tekstov, ne, kar najbrž je malo generacijsko tudi, čeprav vam vsem starejši, ampak mi ravno za mik v dojemanju sveta je ravno ta prav za njim, da ga jaz zdaj jemljem kot enega od, kaj bi rekel, ki je najbolje v besedu to, kar arhitektura rabi kot teorijo. Ne. In mogoče še bolj kot s tem svojim zgodovinskim tekstom, svojim, bi rekli, teoretskim tekstom o tektonski arhitekturi, ne, o arhitekturi in tektoniki. Seveda, tle sva si znam, da je to malo različno, on ima pač raje dialektiko med postmoderno in moderno. Jaz mislim, da smo v bistvu, da to je čisto dobro teoretsko orodje, ki odlično razlaga neko stanje lahko, lahko pa mu rečemo tudi kako drugačne, ne, postmoderna in moderna, ali pa lahko danes temu rečemo tako, kot si zdaj tle razložil o teh nekih, ja, ali pa niti ni nojno hiper, se ta, te v bistvu o dobrem globalizmu, no, recimo o tem, ne, ali pa dialektiko iščemo med globalnim, lokalnim, kot si prej rekel, glokalnim, smo nekaj časa imeli ta izraz, ki je seveda tudi uvožen in uvožen ne samo iz tujine, ampak uvožen tudi iz drugih področji umetnosti, ne, ker se je pojavil druge, ne, pri konceptualni umetnosti bolj ali pa pri likovni umetnosti, ne toliko pri arhitekturi, se pa, pa potem pač prijel v arhitekturi. In podobno velja za postmoderno, podobno velja za dekonstruktivizem, kot seveda se strinjam s tabo, del postmoderne in za neomodernizem po tvoje del postmoderne, po moje pa vsem v, v tej dialektiki obstaja mal drugač, mal druga pozicija, možna. Ne. Tako da je tukaj v tej knjigci, ne, ki je mal tako narejena, da je simpatična, ne, in po papirju in po oblikovanju, in malo je narejena, da ni pretežka, kot si bi Uro želel, da bi mi eno teoretsko očišče zelo, kako bi rekel, poglobili in ga na dolg naredili, ampak v resnici tukaj smo bili kuratorji malo različnega mnenja in smo si pravzaprav zedinili nekje na eni točki, da je vsem ta knjigca in razstava zelo komunikativna. Ne? Komunikativna je na več nivojih, eno je, da je lepo razporejena v te sklope, ne, ki nimajo ne vem kakšne teoretske teže, ampak imajo bolj, ko bo rekel, da naredijo nek ritem, da se da razstavo lepo postaviti, da ima razstava številke od 1 do 40, da ko pride recimo res v neko novo galerijo, ki je v tujini, da se jo da zlahka razporediti, vzameš to knjigo in greš po vrsti in gor so tudi na panojih številke in se jo da enostavno postaviti. Potem, da smo dali besedo ne sam sebi, ampak tudi avtorjem, tukaj smo imeli še največji problem, ker smo pač, mislim, še zmeram ta razstava ni bila toliko izbor, mislim, je bila izbor, ker bi bilo, ampak še zmeram je hotla biti, pravzaprav nabor, hotla je biti predstavitev, kaj zdaj arhitektura pri nas je, kot je že Uroš rekel, da bi se pravzaprav tudi na ob priložnosti EPK-ja še mi pofočkali, evo, mi smo tudi tukaj EPK, poglej nas, tudi arhitekti smo, ne nas pregledati, niti nas ne dati v čas čez 100 let, niti
nas ne pravzaprav spraviti na nivo klika, štetja števila klikov na webu, ampak v bistvu obstaja neka realna slovenska arhitektura, ki ima neko realno kvaliteto, nek realen potencial, nek to, kar je prej rekel profesor Gabrielčič, neko možno zelo uporabno vlogo se postavi na ogled, kot pravi tisti apel, podobo na ogled postavi in reče, tole arhitektura zmore, ni namenjena samo nam arhitektom, kot da zdaj bomo mi pogledali in teoretsko utemeljili, kaj smo delali pa kaj bomo delali, ampak je namenjena pravzaprav temu, ker je razstava, da jo vidijo ljudje, da jo razumejo, da jo imajo radi, tako kot imamo mi, da jo si želijo, recimo, in v tem smislu je tudi zasnovana malje, to zdaj vela, je zasnovana tudi v neki, kaj bi rekel, dialektiki s tole knjigo, tale je se na lepem skazali, da ima Maribor ogromno arhitekture in mi smo hoteli reči, da se jo ima tudi Slovenija še neki, ne? Če te dve damo skup, imamo pravzaprav neke vrste, eno mal bolj kompletno sliko. Ne? Seveda smo, še zmeram se zavedam, da smo mnogo spustili, se strinjam s tabo, da eksperiment, da ni ne vem kako pogumna, ne, ta razstava, da ni ne vem kako revolucionarna, ker če bi morala biti revolucionarna, potem ne bi smela združevati, ampak bi morala dosti bolj še izključevati, pa ni bil to namen, ne, mogoče bo kdo drug, ali pa mi tudi kdaj naredili tako drugačno razstavo. To pa, kar je bilo prerečen, hoteli smo pa reči, da tist, kar nekam kaže, tist, kar v bistvu kaže na to spremembo paradigme, smo bolj pripeljali noter. Ne? Nismo toliko kazali te arhitekture, ali pa vabel te arhitekture, ki ima izrazito značaj neke, kaj bi rekel, kot nekaj, kar je nastalo iz te komercialne situacije naših zadnjih let, ampak bolj nekaj, kar je nastalo, tako kot je bilo prej rečen, v teh malih skupinskih birojih, ki so od velikih renesančnih avtorjev spred 30 let, potem nekih arhitekturnih parov izpred 20 let, nekih gejovskih skupin izpred 10 let, danes v nekih kombinatih nekih mladih ljudi pač nastajajo, nekih prostorožev in podobnega, ne, v neki pač sedanji stvarnosti in tudi v bistvu arhitektura, ki res odgovarja na potrebe realne ljudi, na realne budžete, kakršne imamo mi, ki ima socialno odgovornost, ki se ukvarja tudi s participacijo naročnikov, ki hoče rešiti realne prostorske probleme, se znajde na vasi in se tam ne obnaša kot, ne vem, tank, ampak se obnaša kot en, ki spoštljivo vstopi v vas in se tam postavi in tako naprej. To je bil pravzaprav neke vrste želja ali pa koncept. Ja, kakorkoli pogledamo, je ta razstava v nekem smislu revijalna, ne? Je pačen pregled. Jaz, Miha, dobro vem, da sem bil mala tečnoba, ne, ker bi rad imel ta kritičen odziv. Predvsem zaradi nečesa, ampak to ni bil namen te razstave, pa upam, da bomo kmalo začeli v tem prostoru razpravljati o tem. Ko pogledaš celotno zadevo, ne, se ne moreš izgubiti občutka, v katerem tudi Nagne govori, da je sodobna slovenska arhitektura po eni strani izredno zaprta vase, ne, prepričana vase, zelo prepričana vase. To dokazuje, na primer, jaz lahko rečem, po mojem prepričanju, kultura arhitekturnih natečajev, kjer Madonna ima že vsak čist isto grafiko, ne, lahko govorimo o zmagovalni formuli grafike, ne, če nekdo nariše nekoliko drugače iz žiriranja, ne, je spregledan, kar pomeni, da po mojem mnenju stroka sama včasih prehitro izloči nekaj, kar bi lahko
kar bi lahko razvilo nekaj popolnoma novega in drugačnega. Ne. Tukaj nismo čisto nič drugačni od poprečja, ko pravimo, čim nekdo stegne glavo ne, ali pa dvigne glavo iz poprečja, mu jo odseka. In to ni bil namen te, ne, ampak mislim, da je pa v tej konjunkturi se ravno to zgodilo. Ne. Če bi zdaj mi razdelili te hiše na te, ki so nastale po natečajih, pa primerjali grafike, pa koncepte in tako naprej, vam povem, da lahko napišem priročnik, kako se zmaga na tečaj. Ne? Ampak to je posod tako, jaz mislim, da moramo malo bolj odpreti, bom rekel, to arhitekturno sceno, ker si s tem sami delamo škodo. A se mogoče to tisto, kar teoretik sodobne umetnosti Terry Smith nekako opiše, da ne, skozi besede, da sodobna umetnost, da ni rečeno, da sodobna umetnost sploh izgleda sodobno in da dober del nje sploh ne izgleda kot umetnost. Ne, a bi to lahko aplicirali na arhitekturo? Ja, bi. No, mislim, meni se zdi, jaz, recimo, to mi je zelo všeč, kar je Miha rekel. No. To je v bistvu nek zapis časa, ne, in sigurno bo to dalo neko samozavest tem, ki so notri, oziroma tudi drugim, ki stvarjajo, pa delajo podobno, recimo, ker tega je ogromno. Ne. To se je. Ne. Moram pa se malo positnariti, ne, danes pač, ampak ti si me potolažil, ne, niste imeli ta namen. Ne. Jaz pravim tak, ne, recimo zdaj, ko je človek mladko začne delati, ne, je umetnik, ne, dela po intuiciji, niti se ne zaveda, ne. Stvari so ti všeč, pa ne ve, zakaj so ti všeč. In to je prav. To je že prva selekcija, ne, ker imate pa ogromno ljudi, ki pa pravzaprav nič ni všeč, ki se vedno učijo nekaj, kar mojo govori, da ni všeč. Ne. Druga stopnja razvoja po psihologiji je, da ti nekako začneš razbrati, pa da znaš sebe razumeti, zakaj ti je to pravzaprav všeč. A ne, ker si pač manj špičen, ker si bolj oglat. Ne. In ko začneš to razumeti, potem začneš tudi si graditi svoj jezik. Ne. Ne. In to je pa že tista višja stopnja in se mi zdi, da tukaj se mi zdi, da je potem res arhitektura dobi vrednost, ko dansko je teoretično razložena. Ne. Vse, kar mene moti, vseh teh 20 letih, kar sem jaz aktiv, in vsi ti izrazi, recimo, ki so tudi malo voženi, kar je prav, ne, sej, v bistvu ne moramo biti inovativni in tudi del teorije tem, da nam pomaga, ne, je, da pravzaprav še zmeri ne vem, kaj je to socialna odgovornost. Ne. In če gledamo recimo tele slike, ne, ali pa predavanje nas arhitektov, ne, mi imamo polna usta, koliko smo mi socialno odgovorni, koliko smo mi pomembni, kako mi delamo za javnost, ne, da naša funkcija nekaj več. Sam slike si pogledajte, enega človeka nimate na slika. Vedno so prazne hiše, ne. Ko se pa dela natečaj, ne, ko se delajo pa rendere, je pa mrgolit iz tih figuric. Ne. In eni hoče delati duhce, eni fotomontaže, prav inovativni skušajo biti potem. Ampak ko je pa stvar realizirana, zdaj pa si strani, marš, to je moje. Ne. Pogledajte slike. Ne. Jaz sem tudi doživel recenzijo, ko so, jaz kam bi čas meni spogel, nekaj koga slikati. Ne. In so mi eno gospo na biciklu, ne, tam Maksimilijan, ko so tiste konzole, tak, ne, in so mi jo rezali, ne. Ne, ampak gledaj. In se mi zdi zanimivo, ne. No, če samo to končam, ne. Zdaj, meni se zdi, recimo, meni se zdi zanimivo, ne, stvari se vedno hitreje sučejo, ne, in tudi, recimo, pedagoško delo je zelo zanimivo in vsaka generacija vidi, ne, in to sem tudi jaz doživel, ne, misli, ne, dobi nove tehnologije v roke, ki jih starejša pred njim ne pozna, ne, je nepismena, recimo, ne. Recimo tisti modernisti, tam 60-70-ih, niso več znali perspektiv risati, so zamrli. Ne. Je prišla vaša generacija, ste začeli tiste dolge perspektive risati, ne. Mi smo dol padli. Ne. Zdaj so se pojavili računalniki, ne. Zdaj ljudje zdaj več telefone, zdaj so oni samozavestni. Tudi zakaj se mladi združujejo, da si pomagajo. Ne. Vsak bi rad bil svoj avtor, pa da vedel, zakaj se more. Ampak skupini to so kot kužeki, ne, jim je lažje. Ne. Istočasno jim da pa to samozavest, da negirajo prejšnjo generacijo. Ne. In to se vedno dogajalo in se bo dogajalo, zelo zanimivo se mi zdi pa ta intuitivna samozavest in potem to vsi klecnejo, ne. Ker vsaka generacija misli, da je ona tista, ki rešuje arhitekturo in da arhitektura njih rabi, ne. Jaz pa mislim, da je vedno kontra, da smo zmeri mi tisti odvisniki, ki rabimo arhitekturo. In to je tudi moče prav. Ne, ampak veš, jaz veš vedno vprašam, kaj pravzaprav sploh arhitektura je in sploh kaj arhitekt dela, ker vse te nebuloze, ko mi govorimo tašno, pa to, pa post, pa ne post, pa modernizem, pa ono. Lej, ne nazadnje se moraš vprašati, kaj pa je arhitektura? Jaz trdim, arhitektura je umetnost.
ne? Ali pa ni arhitektura. Lahko je marsikaj, lahko je graditeljstvo, lahko je, ne vem, mašinerija, lahko rečemo high-tech, nekaj šraufaš, ampak ona je umetnost ali pa ni arhitektura. Kaj pa je umetnost? Pa vam povejo en primer. Franček Rudolf, ne? Je tam je on predstavo, on je Mariborčan, pa piše tudi med drugim neke drame, pa to. Pa me sreča enkrat, to je leta nazaj, ne? Pa prav ti, prid z mano, ne, tam mala drama, mameno probo, pa tole, ne? Prav, veš, se još malo jokal, ne? Sem rekel, ček, dej, dej, vse smo resni ljudje, ne? 10 ur. Pa gremo tja, v kavbojkah, tam notreni igralci, ne? In oni igrajo, ne, ne bil en komad. Ti res, veš, ker tako me je začelo kar daviti, ne? In potem sem se zamislil pravzaprav, če neštost, ne? Nek avtor prenese preko teh igralcev na te neko psihološko stanje, ne? In kaj je on pravzaprav? On neko svojo izkušnjo, ali pa izkušnjo, ki se jo predstavlja, on jo te predstavi na način, da jo ti podoživiš kot svojo izkušnjo. Se pravi, zdaj, ti si naenkrat bogatejši za eno izkušnjo nek česa noga. Ali pa ne na zadnje, omogoči mi, da jaz doživim pač neko posebno stanje, psihološko, ne vem kakšno, emotivno. Ne? In vse arhitekti moramo delati isto, ali pa, ne vem, nek pianist, ne pianist, en skladatelj. On, vendarle, on ve, kako bo na te vplival. Ali zase vplival se, mogoče zase to on piše, pa potem ti to vzameš, ne, in podoživiš. Ampak v resnici gre za manipulacijo z našimi občuti, pustimo zdaj v kakšen namen. To pustimo na stran. Ampak, če ti kot umetnik ne možeš sprožiti skozi neka empatija od drugega, ne, to in ne preneseš tega svojega občutja, potem pač nisi tega naredil. In to je tisto, kar vprašajo včasih, kaj pa je razlika med, ne, jaz sem vedno z gradbeniki te težave, ne, kaj pa je zdaj razlika med arhitekturo in med gradbeništvom? Vse mi gradimo hiše. Ja, gradimo hiše. S tem, da te hiše pri arhitektu, one zavestno ustvarjajo določeno občutja, ali pa prostori, ali pa ne vem, urbanizmi, ali pa landscape, pa ne vem kaj. Zavestno ti želiš, da bo ta način, ti pričakuješ, da bo to na ta način se pravi delovalo na človeka, pustimo zdaj vse namene, so lahko nameni razno raznoliki, ne? Gradbenikova stavba lahko tudi deluje na ta način. Ampak on običajno zavestno ne manipulira, on ne ve naprej, da bo tako delovalo, zato ker tudi ni na ta način treniran. Ne zato, ker ni človek, ker bi rekel, le, gradbenik se je rodil, kot gradbenik, on nima tega občutenja. Ampak on se pač to vrstno ne usmerja, ni njegova fokus v to. Lahko pa bi tudi bilo. In tudi so gradbeniki, ki sami, tako kot mi postavljamo včasih mečeno, tudi senzibilni za gradbeniške stvari, tudi on za te prostorske stvari. Sam to je bistvena funkcija, se pravi prenaša. Zdaj pa kaj pa prenaša? Kaj pa prenaša umetnost? Kaj, v čem je pa funkcija te umetnosti? Enkrat, da se fajn počutimo. Ampak v bistvu je pa umetnost tista, ki napoveduje, ki daje alternativo za prihodnost. Ona je slutna prihodnosti, skozi metaforo. Ne? Ti poslušaš enega Gershwina, njegovo rapsodijo v plavem, ne? In imaš tam viš borbo med industrijo, ne? Pa med nekim tašnim pastoralnim življenjem v podeželju. Ne? To dvoje se, rečemo, se med sabo bori in potem tam, ko začnejo te orkestri pa violine, ko se ti grejo kar merulinci gor, ne? Tam pa vidiš, da se to preplete v neko sprego, neko, ne? In tako. Se pravi, on je dal neko slutno. Kaj pa zdaj arhitekt dela? Arhitekt pa more to, kar se v drugih umetnostih dogaja, kot slutna samo, ne? On zdaj more to artikulirati, on more to zdaj prenesti v svet, ki je otipljiv, ki ni sam otipljiv kot forma, ki ti prostor tudi slišimo, pa ga vonjamo, pa ga tipamo. Se pravi, to je zelo, zelo kompleks, pa svet, ga vidimo kot svetlobo in tako dalje. Ne? On je lahko virtualni čist prostor. Ne? In on zdaj more
to napoved bodočnosti on ne more začeti uresničevati. Ampak v imenu nekega, enega širšega spoznanja o tej bodočnosti. Kajti, in zato mora imeti en uvid, filozofski uvid v razumevanju sveta, zato ker mora biti projektiven, ker on mora verjeti v to, da tisto, kar danes dela in projektira za jutri, da vendarle mora na nek način delovati na ta način, kot si on predstavlja. Čeprav, on mora razumeti, kam se ta družba giba, kam so, ne? Ampak tudi skozi filozofijo, tudi filozofija skozi svojo iskanje resnice ima kratek domet napram umetnosti. Da ne rečemo, tehnika pa ima sploh kratkega. Tehnika je sam sposobna, potem ko filozofija ali pa ko umetnost začrta eno slutno je tehnika sposobna uresničiti. Ne? Ona zna vse potem, zračuna pa to. Tisto, kar ji je dano, ne zna pa se nič novega zmisliti. In tu je zdaj vloga zdaj tega arhitekta. Ne? Zdaj pa kako on uresničuje to? Ne? Danes je pluralizem vsega. Seveda, tako kot v filmu ti rečeš, imamo, poznamo tri filmske igralce. Ne? One so ikone za hollywoodske filme, zato da lahko trg, da se trg ima svoje, ne, bum, bum, ne. Ampak ti imaš milijone igralcev, ki so ravno tako dobri, ne, in v svojih okoljih verjetno tudi svoje odigrajo. Ampak ne, ti se fokusira samo na ene, zato da jih lahko tudi prepoznaš, da rečeš, aha, filmski igralec je pa tako, aha, Brigitte Bardot, pa ne, ne, Elizabeth Taylor, to je to. In je to prispodoba tega. Tako tudi mi delamo. Imenuješ igralke iz prejšnjega stoletja. Vse, ne, ne, vem, ampak zato, ker so se osedle, ker danes te še nimajo vrednosti. Ker le to, kar danes ti misliš, da je fajn, čez 5 let mogoče sploh več ne bo. Ne? Tist, kar se je osedlo šele kot ikona. Zato pravim. Zato ti teh par ikon rabiš. In tako tudi govorimo o ikonah v arhitekturi. Ampak to je daleč od tega, kar pa v resnici arhitektura je. Arhitektura je pa vendarle za tega človeka, ne, tukaj, ki mu može dati odgovor za jutri, se pravi, da ga moš vzgajati, ne vzgajati, ti si medij samo, preko tebe se nekaj prenaša, ti mu daješ, bi rekel, en napotek za jutr. Ne? In pa zato, da on danes lahko živi kot tukaj. Zdaj, če bi bil kot slikar, potem bi rekel, ja, ne, kot ti je rekel Nande, vsak lahko ustvarja, če je pošten, če ne sledi sam tem trendom, prej je bilo rečeno, ali arhitektura je, ne, v trendu, ali pa je ni, če ni modernistična čista, ali kdo se ti je rekel ti, ali to, potem nič ni, ravni kar kva pa jaz tistim njegovim, ne, ne, potem tudi, jasno, tudi še danes, če ti pogledaš, te hrvaške kopije so boljše, ne, tako bolj so udarne, ne, ampak če pa gledaš tako, kot si ti rekel, da ti razvijaš svoj jezik, teh jezikov je potem lahko tisoče, potem slikar, pri slikarjih tako rečeš, lej, meni je všeč tale slikar, meni na mojo dušo, in jaz pač gre k temu slikarju in od njega kupim sliko ali pa od njega naročim portret. Ne od enega tretjega, četrtega. Ne? In tako bi bilo v resnici tudi prav. Tako bi bilo prav, če bi arhitekt uspel dokazati svojo potrebnost. Namreč v tem smislu, da danes po mojem 99 Slovencev sploh ne ve, kaj sploh je to, kaj to je poklic arhitekta, kaj sploh ta stroka je. Ne? On ali pride, reče, ti napravi mi nekaj norega, ne? Ker on misli, da arhitekt dela nekaj norega, ali pa da reče, ti mu rečeš, ja, veste, tole pa ne gre, veste, če boste to sem, to boste čisto arhitekturo porušili. Pa on pravi, jaz sem načrt za PGD naročil, ne, ne arhitektura, ne. To je zdaj prispodobo, ker on itak bo po svoje, ne. Če bi pa bila kultura klienta razvita, da bi on bil podučen, kaj pravzaprav stroka dela, da njemu dela nekaj pametnega, dobrega, koristnega, prijetnega, kjer bo on tudi bolj ustvarjalen, bolj osvobojen, tako dalje, pač po njegovi naravi, potem bi on rekel, ja, zdaj pa jaz pogledam,
kateri so pa ti arhitekti, ki meni odgovarjajo v moji življenjski situaciji najbolj. Ne? In tako v nekih okoljih je. Rečemo, v Italiji nekomor ne prije na misel, da bo sam nadil stanovanje. Ampak tu, če nima denarja, tako se je Prinčič prav, ne? On že naroči nekako tist načrt, ne? Se pravi, ker verjame, da mu ta naredi bolje. Na nekem danskem, ne? Zdaj je to en naš kolega, gre tja dol, se zaposliti, ne? On prav, tam pač se ve, da arhitekti so različni in da ti gre k tistemu arhitektu, ki odgovarja tvoji predstavi. Pri nas pa pride takole, tamle sem nek mestni arhitekt na Ptuju, ne? On prinese grad, gledaj, grad prinese na karirast papir, pa prav, gledajte, tole bi jaz postavil, pa prav, če mi svetujete, lahko tudi malo še popravite, mogoče za četrt metra sem ali tja, ne? A veš, kaj mislim? Lej, to je pa današnji klient, večinski naš. In zato se mi zdi, da je to govorenje, ali zdaj bolj tja, ali bolj sem, ali ne. A veš, kaj, danes je toliko tašen pluralizem življenjskih situacij, ne? Da bi človek mogel tukaj štartati. Zato jaz pravim, štartaš iz razumevanja vsakokratne naloge. Žal smo mi takšni multipraktik, ne? A veš, možeš enkrat delati prenovo, enkrat delaš to, enkrat, ne? Vse možeš delati. Pa verjetno tudi ni prav, ker tudi naša notranja konstelacija je različna. Nisi za vse naloge narejen, notranje, ne? Tudi ti bi mogel, ne? Sam, kje je to daleč od tašne pozicije idealne, ne? Kot bi mogel kot arhitekt, da bi rekel, ti si lakmusov papir, ti si tist, skozi katerega se prevajajo neke družbene silnice, ne? Hrati, da ne začnem vsem tistim, kaj pomeni. Vendale, da smo vzgajani, še vedno vzgajani, da delamo v nekem javnem interesu. Ne? Bovo zato, da ne njega letijo kritike ali pa prošnje ali pa ne vem kaj. Ne? Se pravi, ti v resnici zastopaš neko idejo, se ti ne zastopaš sebe, če si v te vlogi, kot sem rekel, da si prevajalec nečesa. Ne? In zato si vedno izpostavljen. Za vse ostale velja nekako, ne? Pa tudi ni res čisto, ampak velja, da to je biznis. Ne? Tako, če ste vi v neki skupini, ne vem, da je, pa so trije gradbeniki, pa inštalateri, pa to, pa ti si pa arhitekt, ne? Ti si tist, ki moraš zagovarjati projekt. Ti se izpostavljaš, ti se moraš izpostavljati. In ti moraš tudi zdržati, ne? Žal je tako, ne? In tukaj, jaz sem zdaj na pletu ogromno tega, ne? Ampak, hočem povedati... Zdaj se skoraj resuse. Ja, ampak ne, hočem povedati to, da tale verjetno knjigca je nastavljala v obdobju, ta arhitektura je nastavljala v obdobju, ker se morate predstavljati, da klienta ni drugega zanimalo kot kvadratni meter. Ko ljudje niti včasih niso šli na gradbišče pogledati, kaj nastaja, zato ker je on sam čakal, on je sam spraševal, a je dovolj kvadratnih metrov. Ko sploh ni bil več, tudi pri tistmu, ki je za hišo si zase delal, ni bil več toliko izražen interes po tem, da on rabi hišo za bivanje, za neko kvaliteto. Ampak samo to, da je to vendar neka naložba. De, tu spet malo, jaz mislim, da smo tu se že kaže eno obdobje, ko je, bom rekel, ko je klient že iskal arhitekta. Tu je že par iskal. V zasebnih hišah, ja. Ja. Arhitekturah je iskal in je zavestno hotel imeti takšno podobo. Ja. Bom rekel, ikonično podobo in tako naprej. Tu je velika razlika, naprimer pred 5 leti tega ni bilo. Ja. In lahko rečem, da smo, da tu se vidi, kar sem prej povedal, da smo bili ulovljeni v to ikoničnost neke podobe, zato ker je naročnik prevzel praktično tisto arhitekturo, ki jo je delo promoviral preko trenda, pa posamične revije in slovenska arhitektura je dobila ta, bom rekel, globalni imidž, ne, kjer bom rekel, neke specifike, kot so kvaliteta mišljenja, kvaliteta torej neke tlorisne zasnove, je izgubljala in je izgubila ogromno. To je tisto, kar je Miha čist na začetku rekel, da so hiše znotraj večini primerov prazne.
In tu tudi pa mislim, da se je zgodil en preskok, torej prodali smo podobo na, na tisto bistvo, smo pa marsikje pozabljali. Peter, nismo te hodili toliko razboriti, no, ampak... Ne. Takrat si najboljši. Ne. No, let, jaz tako mislim, no. Jaz sem včasih malo siten, ne, ker se mi zdi, da teorija je potrebna. Ne. Zakaj je potrebna? Ker smo lažje obnašali, znašli prostoru. Mislim, zdaj smo tukaj slišali, koliko smo arhitekti pomembni, koliko smo mi dirigenti tega prostora. In jaz tudi mislim, da arhitektura je pomembna, da je eno zrcalo nekega stanja, dobrega, slabega. Ampak če gledamo, pa na socialnem področju smo pa srmaki, globalno. In enkrat bo ta družbi samo javljene. In nekaj narobe. Ne? In časih se mi zdi, kot da smo mi zdaj tisti, ko nekak odgovarjamo na vprašanja, ki jih pravzaprav nihče ne postavlja. In zdaj, nočem jaz delati tudi nekaj demagogije, pa zganjati, pa biti siten s temi izrazi. Ne? Ampak časih ima malo moti in jaz se tudi strinjam. Ne? Arhitektura je umetnost. Čeprav gre za naročeno delo, pa prvenstveno bi ne bila uporabna. Ampak to so tista spolska tla, ki se mi zdi, da se zelo tiče mladih. Ne? Ker če mi to preč podarjamo, umetnost, kaj se zdaj začelo dogajati? Ne, recimo od modernizma naprej, če malo zafilozofiram, je arhitekt imel neko metodo, ne, ki je zrcala pač neko stanje družbe, ki se je, in, ampak njegova vrednost ni bila samo umetniška, je bila uporabna, ne, on je znal projekt naredil. Zdaj mi podarjamo samo umetnost in mladi so se temu prilagodili, ne, in imamo, ne znajo. In kaj to pomeni? Da ne bojo znali preživeti. Ne, starejši zopet se izkoriščamo in vsak študent, ko pride, diplomiran ali magister pride, ne, eno leto pravzaprav rabim sploh, da se začnemo, da bo vedel, da bo treba volo zlomiti, ko konjo ga zdresirati, da se začel sploh denar zaslužiti. Vse nima razčičenih pojmov. In posledica tega je kaj? Da par bogatih birojev srka te mlade, to je tista knjiga, ko si mi ti priporočal, je odlična, ne, in dela je zastoj. Vi imate zdaj 80-90% mladih, ko dela je zastoj, zato, ker dela je za umetnost. Ne. In jaz se strinjam, ampak treba se zavedati, da to je en kos v torti pogače. Ne? In preveč se to poudarja. Ne? Zdaj, zakaj so pa ti izrazi pomembni? Jaz se strinjam. Ne? Mi smo v bistvu pravzaprav, bom rekel, plečni kristali, ne? Učenjaki. Ampak če nekak razumeš, lažje usmeraš svoje dojstvovanje, ne? Lažje se obrneš do klienta, ne? Če veš, kaj je to, lažje iščeš ideje. Ne? A ne? Meni se zdi zelo zanimiva ta anekdota, če ni mit, ne? Mislim, da je bil tale Janko Mahen eno knjigo napisal, ki je napisal, da so občudovali plečnika, kak je on bruhal ideje. Ne. Ne, svečnik pa je naredil 10 svečnikov, ne. Pa noga za mizo pa je naredil, ne vem, 20 nog za mizo. Ne. Oni pa niso vedeli, a tukaj krivulja, a tukaj ravno, a kaj ne. Ne. No, in potem je pa enkrat, on sam rekel, ne, v bistvu, da se je odkril Anton Zemper, ne, ki je pravzaprav vodilni teoretik, ne, ampak je deloval 1860-70, ki je pa svetoval z enim materialom, pa našite drug, dobite efekt. Ampak on ga je to obdržal, plečnik ga je imel v glavi, ne, ampak ker je čas se zasukal, pojavljal se modernizem, je tisti teoretik šel pozabo. Ampak on je imel vodilo in on je bruhal ideje. Ne. Ne, in te stvari se mi zdi, da meni ne moti to, ker se mi zdi, da slovenska arhitektura je vse preč na abstraktnem nivoju. Ne. Vse preč so, je leporečenje, ne, kontekstualnost, regionalnost, socialna koristnost, ne. Premal se pa zna razbrati, pravzaprav, kaj je to, ne. Kaj je zdaj to, ne. A je to materialnost? A so to računalniki, ne. A ne? Kaj je za Zaho Hadid? To je v bistvu spoh nukom vprašati, recimo, da gledam tam pri vas, ne. Ne. V čem je to zgerja, ne. V čem je to četrfilna, ne. In se mi zdi, da danes, ko smo to bila navezali na tisto prvo debato, ne, danes, ko nimamo teoretikov, ki bi nas premal frentno malo, ne. Jese. Pa premalo kohazov, ki bi pač to spremljali pa rekli, ne. Drugač pa moram reči, da meni najbolj všeč mi je pa tale hiša na začetku, ne. A ne? In se mi zdi, da to je tudi, s tem ste pravzaprav nadili tudi na več koristi, ker jaz pravim tak, danes, ob vsem tem pluralizmu se strinjam s tabo, ne, je res težko biti inovativn v formi, v materialnosti. In tudi ni potrebe, da ste, tudi postmodernizm uči, ne. Bote v bistvu originalni v kontekstu. Yeah. To je pa edina stvar, ki je originalna. Ne, in recimo ta slika lepo kaže, ne, 100 kravo je več vredna ta hiša, ne. Teda bi čestito. Zdaj, zdaj je namreč pomagal, to je namreč to, o čem je brez pozdravljal, niti disertirali, čisto prednjo na razstavu, najizkušnja. Jaz sem mislila, da z generacije, ki zdaj ga veriš, še bil malo sistem, ne, tako da bi malo živ, ampak kakorkoli. Moja izkušnja na desetletnega dela v Tijini, mi je povzročila eno zanimljivo
zmedil tudi v tej razstavi. Meni je bila zelo všeč, ker sem zgojena v tem duhu, ampak sem imela priložnost, da so moji prijatelji iz Tine si to razstavo pogledali in so rečeli nič novega. In tu sem jaz potem pomislila, kaj se v resnici dogaja. Ta esteticizem, ki si ga tudi tisti govor o globalni arhitekturi, da mi smo dejansko se približali temu internacionalnemu imidžu, ki je postal kvaliteta, ampak družbena, ti govoriš socijalno, misliš družbena vloga, družbena vloga arhitekta danes v Evropi je drugačna. Mi moramo delati povezavi z gospodarstvom, mi smo tisti, ki uvajamo nove tehnologije, ne da jih oblačimo, preoblačimo za lepo podobe, ikonografske. Tega ni na tej razstavi, mogoče je izjema ena, dva projekta. Ne? Jaz mislim, da je ta vloga, etnična vloga arhitekta ravno tem, da ne le službi asistent tega gospodarskega dogajanja, obratno, celo inicijator. Moram povedati eno skoraj protestno situacijo. Prvič zgodovini vršti, še nisi bil povabljen, ne bi se zgodilo, da naša ekipa gradi njihove elektrofakultete, pripravlja nek sedmi okvirni program in so pač mene povabili zato, ker so slišali, da jaz imam dobro angliško. In sicer uvajajo en nov energetski modul za fasade. Je koncept, to je zelo genialen, avtor je en profesor elektrofakultete. Hoči so tuje arhitekte, ki rabijo mednarodni tim in na srečo mi imamo kolege, naše profesorje, Kričiča in Musmiljana in smo malo vključili, ampak takoj kratek stik, ker je vloga, ki so oni videli nas, morda ta, ki se ti ima preveč podarjal. Njih je zanimalo, oni okvirje naredili za te modele, mreže, ne, lepe slike, želeli so malo vizualizacije. Nisem jaz to podarjal. To je tema razumijem, ne. Šta smo vključili stop, ne, do takvini, da smo mi merili estetiki. Le, jaz nisem govoril o estetiki, ampak le, ne na zadnje, vsa ta tehnologija mora zopet na nek način učinkovati. Le, na koncu vradaš primarnim prostorom. Ne? Tu sem videla, da dejansko akademiki, naši kolegi, ki so predlagali naš program, ne, nas tukaj vidijo popolnoma marginalno. Samo za ta segment. Ne, in, ker naša arhitektura slovenska ne izraža napredka tehnologije. Ga ne. Ker je skrb nekje drugi in ta trajnostno smisli odfektivnostkega leta je trnila. To je zdaj veliki nazaj zadnja posebna. No, in ta trajnost, ta dodatek. Ta dodatek. Ustala je marketinška poteza za proizvajalce in montažne plesine hiš, ne? Kje smo mi? Da, kako to vi vidite? Ne? No, se tukaj se mi zdi zelo... A, prosti, kar dej, dej. Zanimivo, ravno Mariborski koto, ne? Jaz sem pač imel prilike, da sem 98 delal pač tukaj, ne? In nočem na menega žaliti, ne? Recimo, Maribor je še eno industrijski bazen, industrija, ne, tu ste imeli podjetja hidromontažo, metano, ne, to je bilo cel kupenega znanja inženirskega, strojnega, ne, recimo, to so tisti, ki bi nam komplicirali, ne. Ampak recimo, če gledamo arhitekturo, ki je nastala, zdaj že malo drugače, ne vem, 10 let nazaj, ne, se mi zdi, da ste vse hoteli mariborski arhitekti, upam, da bom koga užalil, ne, iskati tisto, kar pravzaprav nimate, ne. Ne, in vsem je bil vzor nekje profesor Podreka, ne, in vse se je v bistvu detaliralo, bogati detalji so bili. Ne. Recimo, če gledamo Farmadent, te lekarne. Ne. In se mi zdi, noben ni šel v nasproti, pa nekak poiskal kako konstruktivizem, ne, kako bi imel blav, nekaj takega. Ker tukaj, ampak ker tukaj je pa imel v bistvu osnovo. Ne. In on je bila tudi to industrijo ven potegnil, ne, ki je zdaj sva propadla. Ne. In tukaj je bila bil arhitekt aktiv. Ne. In tudi danes, ko se mi zdi, da so vse te arhitekture bile nekako kar podobne, ne? Vse so imeli podstat, vse so imeli na streše in gor, vse nek napušč. Ne? Zdaj samo stvar, koliko se je vložilo, ne? A je imela obešno fasado, a je imela komnito fasado, so bile lesene panele. In pravzaprav res je bil tist, pa ne mislim zdaj v negativnem smislu, povdarjen postmodernizem, oziroma se je šel razvijati neke obrtnike, ki jih mi nismo imeli, ne? Ki jih Maribor takrat ni imel. Ne? Ni se pa znalo uvideti neka prednost, razvojna prednost, ki bi pa lahko bila drugačna napram v širšem regionalnem prostoru. Ne? In to se mi zdi v debate, ker jaz pravim vedno, arhitekt vedno zrcali stanje, dobro, slabo. Na švedskem baje je na arhitekturo težje priti, kot na medicino. Ampak če pogledamo pravzaprav nekih švedskih zvezd, jaz ne poznam. Ne?
Ne? Gremo pa tam v Anglijo, ko imajo zelo močen kasni sistem, pa kar imamo tiste zvezdnike. Ne? Bolje družba nerazvita se mi zdi večje tiste disproporce, ne? Pa ta zakon Hadi, tako sama sebe financira. Potem imamo nekaj Nizozemce, ki grejo tisti judov projekt, ne? Ki kar zlagajo, to prodajajo, ne? Prilagodijo neki stopni, so se prilagodili, da so dati hiter projekt. In tukaj zato dam primere, da je teorija pomembna. Ne? Teorija je pomembna in tukaj se mi zdi, da bi lahko mi, ampak jaz mislim, da pač ta kompleks, ki smo ga imeli, nekak pač teh 20 letih zdaj mislim, da smo ga resničili, ne, zdaj pa treba iti naprej in se strinjam z Metko, ne, da tukaj moči se mi sami se podrekamo tiste pomembnosti, ki jo res imamo, ne, da znamo analizirati prostor, da vidimo priložnosti in potem probamo to preko sebe priplumiti, pa sami sebe realizirati. Nante, spomni se na enih debat, ne, ti si pravzaprav bil tisti, ki si začel, ne, to, kar zdaj govoriš, nekako povezovati, ne, ostanke, propadle mariborske industrije, torej par inženirjev, ki so znali si vključeval v svoje projekte. Ja. Meni še danes ni jasno, zakaj to ni šlo naprej. Ne? Tud, bom rekel, tudi pri tebi. Ja, zaradi arhitekturne scene, ne? Ker to je bilo pravda, to se ni s čem upo niti pokritizirati, niti pohvaliti, ne? Razen moče Mihano, ne? Ne, recimo, kaj sem, jaz sem, recimo, da se bote smejali, ne? Jaz sem to začel v Velenju. Ne, ne, tukaj so v bistvu preverjeni projekti, ne? A ne, recimo, jaz sem v Celju naredil eno hišo, ne, ki je zelo konzervativna po sami formi, ne, neke škatle, ki se premagajo, ne, ampak sem zalaž dal tri različne barve, ne, a ne, in je leta 2009 bila zgrajena, ne, sem še vprašal, ne, na meni mi noče objaviti. Spok ne upaj se opredeli do njej, ampak jaz sem eksperimentiral, ne, jaz sem rekel, dobro, zdaj, če mene privlačijo bolj te ekspresivne forme, tukaj bom šel nazaj, bom pa probal z barvo zagoditi, ne, pa me zanima komentar. Jaz moram reči, no, jaz sem Mihatove kritike 5-10 prebral, ne. Ne, recimo, to je namen kritike, da te spremeni, da te rečeš, le, tole, ja, tole nisem mislil, tudi če te gleda zizi, ne. Ampak tega je pri nas manj. Poiče se arhitektura, poiče se kritika, bo to hvalo, poiče se publikacija, ki se bo to objavila in konc. In to so kaste. In zato sem se jaz tudi na nek način ustavil. Ne. Jaz sem bil zelo eksperimentalen. Ne. In mene je fasciniralo v Mali Gori, recimo, koliko imate biti tukaj inženirje boljše, kot pa po celi Sloveniji. Ne. Ne, Ljubljani nimate takih. Ne. Ne, in jaz se spomnim, recimo tam, ko sem delil v Lenju, en je delo beton, en je delo jeklo. Ne, tule imate enega Baliča, ne, ne, mu ni bilo nič problem začunati, stek, luno, les, kar, kaj si mu dal? Pa imate tule tele mostovi, večina mostov se je nadelil v Mariboru, ne. In to arhitekte ne znamo priti do njih, ne, pa še več potegnati z tega. Znamo. Ne? Zdaj, recimo, en Merkel je neuporaben, če boš ti oblikoval eno okno, pa ob okno tak, ali bo tak, češ pa neko konzolo naredil 30-metrsko, bi pa znal dobiti veselje, ne? Ne? Pati, tukaj zdaj za proti sklepu šli, da ne bomo čist predolgi in si malo trujeni. Si upal napovedati prihodnost slovenske arhitekture v naslednjih 5 letih? To vprašanje je bilo namreč zastavljeno tudi vabljenim piscem, mislim, da jih je bilo 9 tudi v tem katalogu, tej knjigi. A bi tako zelo nakratko v parih stavkih, ne, da ne bi preveč dolgi, vsak skušal na podlagi tega stanja stvari, ki je detektiran polemično, seveda lahko tudi s razstavo in z katalogom povedati, kaj se nam vidi, kaj ne, stanje stvari, vemo kakšno je, ne, globalna kriza, kakšno je realno pričakovanje razvoja slovenske arhitekture v naslednjih 5 letih. Kaj pa vrsti? Hvala, sem prvi. Jaz mislim, da se ne bo zgodilo nič pretresljivega. Pojavila se bo še, bom rekel, nova tretja generacija, mlajša generacija, ki bo navidezno socialno, ne, družbeno bolj odgovorna in aktivna z, bom rekel, projekti, ki so vezani na, bom rekel, javni odprti prostor, participacijo in tako naprej. Tega bo po moje ogromno. Tukaj bodo našli svoje polje delovanja. Struja, bom rekel, te srednje generacije, ki je v glavnem tukaj nabrana, bo vztrajala na svojem, bom rekel, na svojem konceptu. Tukaj tudi ne pričakujem nekih večjih odklonov, tako da in imeli bomo še strujo, ki bo še zmeraj govorila o kontinuiteti in tako naprej. Teda, zdaj ne govorim o gospodarski situaciji, govorim o tem, da se prepričam, da se bodo pojavile vsaj 3, ne,
vsaj tri struje, ki bodo pač generirale razvoj. Jaz pričakujem, da pri teh privatnih investicijah, ne, se bo zgodil kljub samo nek premik. Da ljudje, ki so do zdaj špekulirali z nekim, z neko gradnjo za prodajo, ne, ali pa imajo nek kapital, pa ga ne znajo dati v neko produkcijo, ne, se bodo odločali, da ga porabijo zase za gradnjo neke nepremičnine. Ker nepremičnina kljub vsemu je še najbolj stabilna, najbolj stabilna naložba v tem nestabilnem času. Bolj kot denar za to in tako dalje, še kljub vsemu. Ampak, ker se bojo to odločali kot neko svojo naložbo zase, da bodo želeli to bolj odgovorno početi. Ne? Se pravi, da bo se pa zamislil, zdaj, kaj bo pa res v resnici postavil. Ker zdaj, do zdaj se ni, večini primerov. Ne? To je ena, se pravi, in to bo edina resna produkcija. Druge produkcije pa mojem ne bo. Ne? Kar bi lahko država pomagala, tudi za spodbujanjem, z bančnimi krediti, je gradnja preko stanovanjskih objektov za oddajo. Ne? Se pravi, najemnih stanovanj. Mladi ne bojo imeli denarja niti za kup stanovanja, kaj šele za gradnjo. Ne? Se pravi, bojo pa imeli denar za stanovanje, če bo to dostopno. Kajti, kljub temu, da je danes na trgu ogromno praznih stanovanj, ta prazna stanovanja ne morejo spustiti cene, ker so pod hipoteko, ker ono, tretje, četrto, najprej bojo mogli banke crkniti, da bo to šlo, potem razprodaja. Ne? Se pravi, na to računati verjetno ne gre. In kljub te ogromne število stanovanj, ki so prazne, imaš pa pri mladih vedno večjo potrebo po stanovanjih. Zaenkrat, če živijo pri starših, ampak rečemo, ne? Ampak za njim je že zopet generacija, ki bo pa čisto na ploh. In kapital, če se bo že hotel, ne, nekje uplemeniti, se lahko v to vrstni gradnji, ki ne prinaša hitrih dobičkov, ampak stabilne. Ne? In to je ena rešitev tudi, rečemo, za neko gradbeništvo slovensko, vsaj za del njega. Da tako tukaj vidim. Drugače pa, da bi računal, da bo nazaj se povrna situacija izpred let, kar še jaz mislim, da večina gradbeništva o tem, pa s tem tudi arhitektor razmišlja, ne? Se bo, le, to je trenutna kriza, bo prišel nazaj. Te situacije nazaj ne bo. Se pravi, če ne bomo zdaj v tem hipu sposobni to prepoznati pa iskati novo priložnost, je vsako leto zamojeno. Mo še da globe v krizi. Ampak kaj je pa tista naša nova priložnost, to je pa, ne vem, tudi sam bom mogel premisliti. Ne? Ja, jaz se zelo strinjam s tem, kar sta oba povedala. Mislim, da bo prihodnost, seveda bo pa ta prihodnost slovenskih arhitektov, zdaj o tem bi rad govoril, ne toliko arhitekture, arhitektura je pol v knjigi, za nazaj nekako portretirana prihodnost arhitektov bo zelo na več nivojih. Ne. Ena bo zagotovo pač neko ustrajanje na sedanji načinih dela. Drugo bo, da se bomo preorientirali v mnogo bolj pragmatične, praktične naloge, prenavljali bomo hiše, neke bloke, ki so nam ostali socializma v ekološkem, energetskem smislu, v smislu stanovanj za mlade družine, v smislu z malimi budžeti nekaj narediti in s tem mislim, da tega znanja neki že imamo, neki ga se sproti gradi, ti si ga omenjala. V bistvu, mi smo res, tudi smo prilagodljivi in tukaj vidim eno veliko prihodnost tako za preživetje naših birojev te srednje ali pa že starejše generacije, kot za mlade, ki bodo šele vstopali na ta trg.
Drugo, kar pa vidim kot prihodnost arhitekture in tudi kot nujnost, je pa absolutna internacionalizacija tako našega prostora in tudi našega dela. Mi bomo iskali trg za naše storitve od zunaj, mi smo sposobni, smo konkurenčni in po cenah in po lajstungah, ki jih zmoremo. Absolutno, to se že dogaja in to se vidi ta rubrika tujina o tem govori, to so pač reprezentančne naloge, pa tudi v manjših nalogah, pa to bo potekalo tako na ravni, kaj bi rekel, tega demokratičnega tekmovanja arhitektov s kvaliteto in ceno, kot na ravni nekega imperializma, da se bo sel, ko se bo selila konjunktura v Srbijo, Albanijo, naprej tista, ki je že pri nas se izčrpala in ne generira več tega dobička bankam, ne, se zato one od nas umikajo in nas zapuščajo ta naš lepi, krasni, novi svet, ne, in grejo drugam. In bomo tudi arhitekti z njimi šli drugam proti vzhodu, proti jugu, v Afriko in bomo tam pač počeli te stvari in naše trge in tudi gradili arhitekturo vseh možnih oblik, tudi tako, ki je pri nas nastajala, ki je bila v bistvu namenjena ne kulturi, ampak pravzaprav dobičku. Ja, jaz se pravzaprav strinjam, ne, in se mi zdi, dobro, zdaj prišla kriza, ki pravzaprav vse skupaj nekako ustavila, ampak to bo povzročilo, da se bo vse skupaj na novo prestrukturiralo, postorilo na novo, bi rekel, ne. Zdaj interes bo dolgočasno s to naslovnico, ne, malo nalega bojo, ne, vedno večjih bo. In tukaj se mi zdi, da bo tisti primer, ki je danes zelo značilen, ne bojo več delo iskal arhitekta, ampak bo arhitekt iskal delo, ne? Pa se bo ponudil, da bi tete naredil kurnik, ne? Pa bo strico naredil manjši vikend, ne? Pa bo oblikoval kauč, ne? Kar je v bistvu prav. Ne? Sicer je moče to en korak nazaj, ampak se mi zdi vredo. Je pa tudi nekaj res, ne? Zdaj tudi dansko prosto se briše, meje se brišejo. Veliko mladih tudi zunaj študira, vračajo se nazaj, bolj so izobraženi, bolj so sproščeni, vedno bolj spretni postajajo. Tako da jaz sem v bistvu optimist, da pa ne bo teh velikih nalog, da ne bo pač tega blagostanja, ko je bilo zdaj, se mi zdi pa tudi včasih zgojno, kar dobrodošlo, ne, da ni nič narobe, ker danes tudi veliko neumnosti se je zgradilo. Se mi zdi pa ključno, ne, da bi v bistvu Mariborska šola obstala, ne, da se v Sloveniji uveljavi nek tekmovalnost, nek dualizem, ne, in tudi, da bi bile te dve šole moče malo različne, ne, kar bi to zavrlo tudi na trgu povzročilo, da bi tudi pol moče investitori malo se primerjali, postovetli, tekmovali, ne? Yeah. Ne? Se mi zdi, da tudi to radi. V bistvu sem pa optimistno. Meni je zdaj, ko sem vse štiri slišal, tudi sebe, ne? Zelo zanimivo to, da nihče ni omenil, ne, oziroma nihče ne računa na državo. Ne. Države očitno ni več, ne? Ker javno naročilo, ne, pa javni projekti definitivno bodo morali, ne, obstajati in arhitekti smo tisti, ki moramo tukaj, bom rekel, svoje opraviti. Ne. Mi smo se sami, oziroma se mi zdi, sami se, smo se očitno zdaj odpovedali temu javnemu naročilu. Jaz pričakujem, da zdaj treba zajeti sapo in naslednje leto ali pa v dveh letih lahko arhitekti v bistvu preusmerijo. Gotov si. Samo še enkrat države, te res. Gotov si, ne? Glej, zadeve se zelo hitro spreminjajo. Ampak se je mnogo povezali s gospodarstvom in s tem tehničnim napredkom. To je druga arhitektura danes. Kakorkoli ustraša soseda na meni omeno države. No? No, sam še eno. Dva stavka bi rekel, ker mi je bil toliko všeč prej govor profesora Gabrielčiča, ki je govoril o tem, da je arhitektura umetnost. Ne. Jaz mislim, da to nikoli ne smemo pozabiti na to, tudi za mlade zdaj to govorim. Tudi kot kauč delaš. Ne? V bistvu je vrednost arhitekture, vrednost njena to, kar je dosegla in to, kar tudi naročnik bo lahko cenil, je v tej intelektualni strukturi, ki jo da arhitekt v to svoje delo. Potem, ko je hiša zgrajena, že ko je načrt narejen, potem to prevzamejo drugi in to živi svoje življenje. Ampak v bistvu ta intelektualna struktura je tist, kar je naša odgovornost. In v bistvu mi moramo znati prevzeti odgovornost za celoto, za koordinacijo, za
to tehnologijo, o kateri Metka govori, za napovedovanje prihodnosti, o kateri je bilo pred tako lepo rečen. V bistvu, na nek način smo, ko bi rekel, tako kot politiki, ne, stojimo z imenom za svojim delom in tudi prevzeti moramo odgovornost. Ampak to je dejstvo. Potem tudi za poslovnost. Ne? Ker je pravzaprav neverjetno, da nepremičninski agent pobere enak procent kot arhitekt. Ne? To so pa normalije. Ob tem, da je vrednost, bom rekel, kvadratnega metra za nepremičninskega, ne? tržna vrednost, zato je pa proizvodna. In koliko arhitektov je tukaj upozoril? Mislim, meni je to prav neverjetno, da smo tako padli v ceni. Tukaj nam bo morda kriza pomagala, da se bo situacija tako izčistila, da bo res tisti naročniki, o katerih je govoril Peter, prišli k tistim arhitektom, ki jim bojo to znali narediti. In potem ne bo več cena tisto merilo, ampak to, kar kdo zna. In to, kar kdo zna, to se vidi. Na zgrajenem se vidi. Pri nas imamo pa situacijo, da tisti, ki eno nalogo grdo rečen za serija, kako bi rekel, takoj dobi novo še večjo. To je pa anomalija, ki je družbena anomalija, ker tudi politiku se zgodi isto in tudi arhitekturi se velikrat ponavljajo zgodbe iz politike. No, včeraj je ravno po telefonu nekdo naročil hišo. Ja. To se zgodi. Ne? Najprej mu nariš znamko, ne? Posednico, zdaj bi pa hišo. Te rekel, v koliko bo pa ta cena, ne? V čem pa bo ta cena? Sem rekel, v poceni hiši. Pametni poceni hiši. Ne? Dober projekt se plača sam. Ne? To pozabljajo. Ne? Ljudje, da če napiš pametni projekt, je lahko ta projekt z istim materialom cenejši, grejen, kot če ga narediš brez pametna. Ne? Na našem trgu ni pravilo, recimo v našem sosedu pa je. Ja, sem tako bi bilo prav. Se je zadnji del izplačeval na dodani bonusa, ki smo ga prihranili na kvadratni metri. Tako da to se ne tam nagrajuje, pri nas pa ne. Le, mi da se z Alešom vse enkrat pogovarjali. On je naredil tele pod Kralovarju, kaj tista, kot je bil konstruktor, ta kompleks, ne? Urbane vile, ki so natlačene totalno. Rekel, gle, ampak mi smo uspeli kvadratni meter zbiti pod 900 evrov, takrat je bil še 3000, pa ne koliko. Vse, po koliko se pa prodaja, ja, po 3000. Gle, jaz verjamem, da ti zbiješ nekaj, pa malo pomanjšaš kvaliteto, ampak rečeš, zato pa tu kupec potrpi, ker je dobil nekaj zelo poceni. Ampak ti si pa naredil še ekstra profit, resnično, a veš, kaj misli? Gledaj, kje je ključni problem? Ti si odgovorni projektant. Kot odgovorni projektant pa nimaš nadzora nad budžetom, torej nad denarjem, ki je v tej investiciji. Maga pa izvajalec, zelo vredo. To ni nikjer, naprimer, v normalnem sistemu. Arhitekt, če bi arhitekt imel nadzor nad budžetom, ker nosi odgovornost za celoten projekt, mi smo pa pristali na to in ne vem, kako je to mogoče, z zbornico na čelu, nosimo vso odgovornost, čisto vso odgovornost, sodno, kaj hočeš, ne nosimo pa odgovornosti do budžeta. Namreč, če imam budžet v roki in če znižam vrednost na 900 evrov, me bo tisti, za katerega sem to počel, za to nagradil. In jaz bom potem odplačan za tisto svojo vrednost. In tu je ključni problem, da slovenska arhitekturna stroka pristaja na to, da nosi vso odgovornost za estetiko, ne pa za finance. To je sicer že druga tema, ja. Ampak je vsem zanimiva. Pač ne misliti, da ni bilo pobud v tej smeri, ampak so se vse v lobih zelo hitro zatrle in izgubile, ne, tako da. Ja, sem ne mislimo, vstrajati, treba. Ne, pa treba še to, kar si ti omenil, da to ne znamo. Ja. No, točno to, vedete, to bi jaz to rekel, ne znamo. Jaz mislim, da zakonodaja gre v pravo smer, ne, točno to, kar smo se prej pogovarjali, ne, in arhitekt danes postaja v procesu vedno bolj pomembno. Ni več samo umetnik, ki da neko vizijo, ampak je tudi organizator, vodja projekta, in zakonodaja gre v to smer. Zato so nam tudi ti ostali fazniki toliko fovšni, pa se ostali neki spori, ne, od ljubimcev in tako naprej. Ampak se mi res zdi, da mi nismo še najbolj spretni pri tem obrtnem smislu.
Kar se tiče estetike, umetniške vizije, smo enakovredni globalno, dobri. Ampak tukaj pa nismo, ne? In jaz vam povem, na trgu poprečno projekti so res slabi. In to, ko so plačeni, so vredni, so tudi vredni. Problem je v tistih arhitektih, ki hočemo nekaj več, in potem moraš dati tudi večji servis, ampak kdo boš plačan to, ko so pač na trgu. Ja, se, se. In to je problem. In potem čiste muke in svojega žepa in točno, mislim, in tem je problem. Tako da, v bistvu, jaz mislim, da nas čaka, da se mi tudi v gospodarskem obrtnem smislu čim bolj obružimo, izurimo in v bistvu plačal se bo projekt. Tista umetnost, tista odgovornost, ko mi govorimo, tisto te da pa arhitektu slavo, ne pa denarja. Yeah. In tem je štos. In jaz še nekaj upazno, meni se ti zelo zanimivo, da nam skoč to, kar je rekel Miha, kar se tiče hiš. Negativne selekcije pri nas ni. Ljudje se nahecajo, so nezadovoljni hiši, ampak bojo še hvali tistega arhitekta, ker jih je sram, ker so udeleženi tem projektu. Ne? Ne? Tako da jaz mislim, da se v smeri gre v to. Ne? In tudi zdaj, danes, ko tudi te, to varčevanje, pa to nad budžetom, to, kar vse, ki se pogovarjamo, vse zdaj ni bilo treba. Zdaj se je sam zapravljalo, večja je bila cifra, več je ostalo. Ne? Zdaj, ko je kriza, se bo pa to počasi počislo, bojo pa začeli, a znaš ti narediti za 800 evrov, a znaš 900 evrov. Ne? Se nam da to, ko, govorim, ko govoriš neznanje, pa to, meni je to čist jasno, da elementarno znanje, tehnike, ne? Če si pianist, ne? Se ti moraš to vse obladati, inštrument totalno, to, tem se sploh ne razpravlja, tehnologija se ne razpravlja, to je jasno, da to mora biti, to znanje mora biti temeljito. Španski arhitekti, oni so tudi gradbeniki, imajo dva titla, ne? To pomeni, koliko je to težek študij pri njih, ne? Ampak res on oblada, on zna tudi vse začunati, tudi zna voditi projekt in tako dalje, ne? To je silno težko, ampak je tudi silno težko verjetno za onega pianista, da mora 8 ur na dan vaditi, da drži kondicijo teh tehnike, da oblada. To je samo posebej pomembno, ampak nad tem je pa tisto, kar pa naredi arhitekturo, ker ti to prvo zna, tudi, rečemo, en drug posel, organizator posla, gradbenik in tako dalje. Ampak ti pa moraš to in nadgradno, se pravi, temu moraš dati, če, kot se pravi, dušo ali pa nekaj. Mogoče še kaj publika. Drugače, zahvaljujemo. Bogdan je, mislim, nekaj reči. Ja, čakaj, more reči. Se zamisli. Že več čas nekaj meni. Ne, vam še pa ure, če me zamislite. Ker cel čas nekaj momljata kaj. Ne, če ste mi že dali to odložno stvar zelo, tako, kar sem vse dobro ko sem vas gledal, da sem poslušal. Vesel sem bil preko tvojega diskurza, predvsem tvojega nastopa in branjenja arhitekture od umetnosti in to je definicija tega, kaj je to zapravljeno. Nande je borec, karakterist v vsakem položaju, tudi za besednem, tako se tudi izraža. Moram reči, da se z njim strinjam v tem, ko je slovenska arhitektura nesproščena in tako pravzaprav je malo nekega fundamentalnega znanja. Jaz sem dal priliko povabili so me v zbornici biologijskega izobraževanja napraviti eno predavanje v Ljubljani za arhitekte in sem si izbral pač eno temo, ki jo obrazujem tukaj na tej šoli, namreč strukturalizem kot osnova arhitekturne misli in naslov. Precej težka tema, ampak ko materijo malo poznaš, pogreš malo pod kožo stvari, vidiš, da je prav tu na našrču tudi Mana Petra, njegovo izjavo, da je filozofija tista, ki nas pravzaprav nekako povezuje, da se sploh lahko razumemo, da lahko ona da odgovore na posamezna konceptualna vprašanja in konceptualne odgovore, je v bistvu tega znanja pri nas tako zelo malo, da tisto, kar se pojavlja kot odmev nečesa takega, kar ima, moram reči, če malo potrebiraš, cele traktate, filozofske, pa tudi umetnostno-zgodovinske. Naj spomnim, da je strukturalizem ravno v umetnostni zgodovini, Roland Barthes, dosegel to, o čem, da lahko bi odjel na njegov jezika, na njegov jezika, da lahko sto to govorim. Da je tega znanja tako malo in da tisto, kar se, javlja, kar se pojavlja tukaj, v obliku te nesproščenosti, je v veliki meri samo to, da
jaz vidim neko formo, pa je potem interpretiran po svoje, ok, to posjeti isto, pa sem kontekstualist, da sem to šel naučiti, ampak dalje od tega ne pridem. Dalje od tega pa enostavno ne pridem, zato ker si nisem za tega časa, da bi neke stvari preštudiral. Ne? Jaz tu otrokom slušam, ne mislim, da je celo celoci, slušam ravno to, da povedam, da je ta ljubezen do branja ali pa ljubezen do poglavljanja tega, eden izmed tistih, kot smo že prej slušali reči, ravno fokusiranih pogledov tega le logičnega dela našega ustvarjanja, tisti, ki te nekaj melje. Potem bo šlo ono tudi zadnje, ne? Vedno je pripred tega enega in drugega. Tega, to se mi zdi, da je to, kot sem nekak najbolj vrnko tekno iz te razprave, sem mislel, da se odbila tukaj, ne, pri nas, v Mariboru, najbrž zahvaljujoč Urošu, da je to zorganiziral in kot nekaj tak pripričan lokal patriot, tako samo rečem, da se še podobnih stvari želi več. Hvala, da ste nekaj tudi. Za mladino pa nekaj, ne? Ne? Niemeyer je napisal eno knjižico enih 8 let nazaj, pa prav, kako on dela svojo arhitekturo? Prav, jaz naredim eno konceptualno skico, ne? Potem jo pa poskušam tako utemljiti tekstualno. Ne? Kaj sem naredil? Prav, če jaz nisem sposoben v 3 stavkih povedati, kaj sem naredil, potem rajši vržem to stran, ker očitno nima koncepta, nima ozadje. Jaz bi še malo izkoristil, tam zadi sta 2 misleca v črnem. Ne? A, gledaj. Andrej pa Janko, da še kakirate. Lahko? Ja, provokacija je čist fajn, ampak jaz ne bi rad, da bi ta naš, ta našo druženje na koncu gledalo kot Muppet Show. Ona na koncu se zbruhala na basni ste seveda zelo zauzeto in zelo zbrano razjasnjevali sebi in drugim to našo situacijo. Jaz se, pa neče biti iz balkona, ne, ampak se vsega bojim, da je on naš gospod kolega, ki je rekel, stvari so še slabše, kot so videli, da je spet prav. Veš kaj, zadnji smo videli tvojo šolo za študenti, ker na Ptuju, ne? Pa še vedno dobra. Tako, če bi jo dal tu noter, bi rekel, ne, rekel pa sej, je kaj novega zdaj, sej, še 10 let očitno nič ni novega, ne. Tam je že vse to narejeno, ne, zelo od tam nastikratka. Kaj pa Andrej? Jaz sem ekstremno negativno nastrojen do vsega, tako da v vidu tega, kar ste vsi povedali, se za vsem strinjam, samo za eno pripombo, vse to, kar trdite, je res samo ne Slovenije. Prihodnost tega arhitekta, ki hoče tako idealistično pomovati svoj pokriz, pa tako lepo delati, pa v tem smislu se upaljati, da bi kore je možno samo ne te države in ne tem času. Jaz sem pozoril, da se zelo negativno nastrojeno, ampak se mi zdi izjemno nekorektno umeščati filozofijo idealizma, ki se zelo pozitivno, pa nekako kak, namenjeno manjšim generacijam primerno, umestili ta prostor, ampak jaz nisem tega mnenja. Tudi ne delim z nobenim od vas, nobenim aktivističnim mislim. Mislim, da je prava drža ta, kako si jako rekel, da mi dva zade sedima in malo prej smo hodili reči prednosti, da si signalizoval, da je edina prava drža na tem idealizmu, da si tiho. Ne, te tamali bojo vse naredili, daj. Ja, ampak ne. Lej, sam nekaj ti povem. Kaj je problem te države? Problem te države je mlada generacija. Oni so problem. Zakaj? Do tistega hipa, dokler ne bodo sposobni
izpovedati tisto, kar so pa njihove sanje. Ker ta država še vedno živi naše sanje. Glej, mi smo to eni stari, jaz sem en star senil, bil sem hipi, igral sem kitaro in sem sanjal, kako bi bil, kakšno bi bilo moje življenje. Točno tašno je bilo, kot sem sanjal. Ker smo tudi malo šli na cesto, pa smo malo pili, pa kocke metali, pa ne vem kaj. Ne? Zdaj to, da se malo začenja, pa da reče, gotov si pa to, to pomeni, da nekdo, pa da so mladi tam noter, ne? Tudi v Ljubljani so bili zdaj samo mladi. To že pomeni, da nekdo počas začenja mal v glavi, mal zbira te ne misli, kaj bi on pa naredil, kaj pa on hoče jutri. Ne da te neka politika zmanipulira do te mere pa reče, veš kaj se ta politika, to je na strani, glej, to se ne ukvarja, ne? S tem že eno tretjino populacije vrže stran volivcev, glej, vse to je enostranje politika. Politika je v bistvu naše življenje, vse je politika. To, da jaz hočem posel, to, da hočem to, da hočem dobro hrano, da se hočem biti oblečen, to je politika. Te pa nekdo reče, veš kaj, politika je to nekaj gnilega, ne? Politika je stroka. Ti se moraš za stroko boriti. In če ti rečeš, tam zadaj, ne, ta dva, reče, mat prišel, ne, ne, on jim reče, sve nič ni. Ne, oni bi rekli, ne, oni reče, gotov si, ne, gotov si, pa bomo naredili po svoje. In zdaj bo mogla, gledaj, ta tenzija v tem noter, kotlu, zdaj enkrat bo puhnilo, ne. A veš, mi smo imeli zdaj na šoli en tašen zbor študentov, malo tist, da bi demonstracije, pa ono, pa tretje, pa ne kaj, ne? Pa smo rekli, vse mi gremo še ven. Kaj smo tu ukvarjali s tem, ne? Ampak potem bo tudi videl, da tist tudi ven ni čist prav, ne? Lej, ti, ko greš ven, si vedno en zdomc, ne? A veš, ne reč, da je isto zunaj, kot ni, ker potem bi vsi Francozi šli ven, pa vsi Angleži bi šli ven, pa te. Se pravi, če imaš neko domovino, pa neko državo, potem ti imaš nek privilegij, ti to pri tebi pripada. Če imaš svoje stanovanje, pa da nek noter pride, si ti lastnik, on pa ni, ne? A veš, mislim. In vse, ko prej bo tukaj kapnilo mladim, da pravzaprav, čakaj, glej, ne? Se to pa je moje, ne? Glej, to stanovanje, pa jaz malo počistil, pa to robo bom ven zagnal, pa zdaj si to naredil na svoj način stvari. In a veš, mislim, če gledaš iz projekcije trenda, ne bo nič, ne? Če pa greš po projekcije življenja, ne? Ki se vedno znova poraja na novo in tako dalje, potem pa bo, ne? In jaz sem tu optimist, lej. Samo oni mojo enkrat reči in bodo rekli, to me jaz hočem in to se želim tako. Najprej. Mojega soseda ki ni, ne? A ja, ti si optimist. Absolutno. No, prav. Okay, hvala lepa vsem za to maratonsko druženje danes. Upam, da je bila vse skupaj ena taka dobra popotnica, mogoče že za še enkrat za ogled razstave, zbrate še dva dni, kot da vabljeni in pogled se za drugimi očmi. Tak.